Gledate oddajo Klepet ob kavi. Živjo, statistika kaže, da letno v Sloveniji za klopnim meningitisom zboli 250 Slovencev. In ne boste verjeli, po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije nas to uvršča v sam vrh. In če ravno se lahko zavarujemo s kemičnimi preparati iz trgovine ali lekarne, pa seveda to vrstno početje ni priporočljivo, namreč različni repelenti so lahko tudi toksični in če pravzaprav ga še celo preveč uporabljate, lahko pride do tega, da se zastrupite. Ja, živčni strup. Čist zares, tako da previdno z njimi, kako pa si lahko pomagamo na naraven način, da torej do stika s klopom sploh ne pride oziroma kako ravnati, ko do okužbe pride. In vsem tem, ja, jaz to ne vem, tako da danes sem povabila mojo gostjo Marijo Ano Kolman, ki bo tole zdaj nam vse razjasnila in vse skrivnosti tudi povedala. Lepo pozdravljena. Pozdravljena. No, greva začeti na začetku, ne? Kako odgnati klope, da te ne marajo? A ti veš, da ene ljudi klopi sploh ne marajo? Ja, mene očitno ne, jaz trkam, ampak ga še nisem. Ene pa ljubijo. In še vedno niso ugotovili, kaj je razlog. Kaj ima človek v sebi, da ga klopi obožujejo, oziroma kaj je tisto, kar ne marajo. In jaz sem pred leti, ko sem enostavno študirala, kaj... Veš, jantar, ne? Tudi jaz nisem verjela, da jantar odganja klope. In sem hotla vedeti, kaj je pravzaprav tisto. V redu, jantarna kislina, tudi razumem, ampak kljub vsemu, kako to deluje. Jaz nimam nikoli klopa. V bistvu nosim to vso sezono. Klopi so običajno pri nas že, če je toplo, že celo marca vidim pri mojem psu, ki mu jih potem poberem dol, če že kakšen pride, ker je zelo velik pes in dlakoma in ima na pasji v vratnici koščke jantarja, ampak kljub vsemu, klopi pridejo že običajno že marca in se jih pravzaprav ne znebimo v spoletje. In verjetno je neka kemija, ki klope odganja. To pomeni, ugotoviti treba, kaj klopom ne ustreza in potem dati na sebe ali v sebe tisto, kar klopom ne ustreza, da se jim sploh ne bo prišlo na misel, da bi šli na tebe. In ena izmed teh stvari zagotovo je mumija, ker mumija, tudi če jo uživaš, sploh recimo tista kapljica ali dve zjutraj v deci vode, verjetno v človekovem organizmu kljub vsemu skozi celice znojnice izloča tist zoprn von, se ga ne zaznaš, ampak klopi ga pa in jim ne paše. Potem so fitoncidi, to pomeni eterična olja iglavcev. Zato v iglastih gozdovih klopa ne boš dobila, jim ne pašajo fitoncidi. Fitoncidi so sekundarni metaboliti, ki jih rastlina razvije, da se ubrani pred virusi, insekti, vsemi možnimi napadalci, to pomeni plesnimi glivami in tako dalje, da se zaščiti. In ti fitoncidi pravzaprav lahko služijo človeku tudi kot naraven način, da tudi sebe zaščiti pred virusi. Ne le pred klopi, tudi pred komarji, muhami, jim ne ustreza. Von je tisti. Beseda fitoncidi je sestavljena iz dveh latinskih besed oziroma grške in latinske. Fito in cede, rastlina ubija. To pomeni, rastlina ubija svoje sovražnike, snovmi, ki jih razvije kot sekundarne metabolite in človek lahko to uporablja. To pomeni sebe, pošpricati z eteričnim oljem sibirske cedre, dati mogoče v krvorazpršilko, malo vode, neke kapljice eteričnega olja, pošpricati psa, sebe, oblačila in je to to. In ne boš dobil. In seveda jantar. Jantar, poglej, jantar, to ni ne vem kakšen nakit, ne? Primerjalno z dragocenimi nakiti iz dragih kamnov, zlata in tako naprej. To je običen kamen, obična smola, znova smola bora,
iglavca. To pomeni, smola tudi ohranja fitoncide, ampak tisto, kar je značilno za jantar, je jantarna kislina. In jantarno kislino seveda včasih niso poznali, ni bilo laboratorijev. Nemški imunolog in zdravnik Robert Hermann Koch, ki je dobil celo Nobelovo nagrado, je jantar raziskal v nulo. Ugotovil oziroma pač znanstveno potrdil zdravilno delovanje, ki je bilo ljudstvom znano že tisočletja. In ta jantarna pot z baltskih dežel v Rim ni bila zaradi nekih navadnih kamnov, ampak zato, ker so bili ti kamni poznani in v zdravilstvu, Rimljanke so probleme s ščitnico reševale s tem. Proti virusom, proti mikrobom, proti klopom. Jantar so celo tolkli v prašek in ga bolnikom dajali za uživanje vrste bolezni. Ena taka zanimiva stvar je, da se vsebnost kisika v jetrih poveča 10-krat, če ti uživaš jantarjevo kislino ali pa tudi, če nosiš jantar. Mora biti pa nebrušen, zato ker samo nebrušen v stiku s kožo sprosti jantarno kislino in gre seveda po telesu. Dajmo si mi tudi pogledati, mi smo tudi pripravljali prispevek o jantarju, tako da dajmo pogledati. Jantar je fosilna oblika smole, ki je skozi dolgo časovno obdobje polimerizirala in je starejša od 40 tisoč let. Po nekaterih virih naj bi jantar nastal iz izumrle smreke Picea succinifera. Njegova starost je lahko do 260 milijonov let in taki koščki jantarja so danes izredno dragoceni in cenjeni. Zdi se, da so nekoč v jantarju vedeli več kot danes vemo mi, zato je bil cenjen bolj kot zato. Največjo zdravilno moč ima naraven, nebrušen jantar, ki pri stiku s kožo oziroma telesno temperaturo in sproži jantarjevo kislino in jo prenese na človeka. Danes sodobna znanost odkriva nekaj, kar je bilo ljudem znano že tisočletja, izjemno zdravilnost jantarjeve kisline. Še preden je človeštvo vedelo, da obstajajo stvari, imenovane kisline in antibiotiki, so jantar uporabljali kot zdravilo in mu pripisovali celo magično delovanje. Nosili so nakit iz jantarja, kar naj bi odpravljalo glavobole, bolezni grla, oči in ušes. Jantarno kislino je natančno analiziral pionir sodobne bakteriologije, dobitnik Nobelove nagrade, nemški zdravnik in mikrobiolog Henrik Hermann Robert Koch, in dokazal, da ima vrsto zdravilnih lastnosti, je imunostimulator, antioksidant, adaptogen, ima pa tudi izrazito antitoksično delovanje. To razlaga tudi zaščitno sposobnost jantareve ogrlice in zapestnice pred klopi. Poznavanje zdravilnosti jantarja sega daleč v zgodovino. Hipokrat je v svojih delih opisal zdravilne lastnosti in načine uporabe baltiških jantarjev, ki se je v antiki uporabljal kot zaščita pred različnimi boleznimi, tudi pred norostjo. Prašek jantarja pomešan z medom za zdravljenje grla, ušesne, učesne bolezni, raztopljen v vodi za želočne bolezni. Rimljanke so jantar oboževale kot nakit, jantarjeve ogrlice pa so nosile tudi v zdravilne namene pri težavah ščitnico, glavobolih in vnetih grla. Pa ne samo to. Ogrlica ali zapestnica z neparnim številom koščkov jantarja naj bi po ljudskom verovanju prinašala srečo. Jih imaš neparno število? Si daj štela? Ja. So neparne in tako da, lej, vreživerje je mogoče danes malo smešna stvar, ampak verjetno so iz izkušnje ljudje zaključili, da je to pomembno. No, zdaj smo rekli, jantar torej uporabljamo tudi pri zaščiti pred klopi. Kaj pa, če enkrat pride klop na nas? In te ugrizne. Ja, in zdaj smo že pri tem, kako ga odstraniti. Ja. Ker ene že to zdaj, ne, eni prav vrti ga, na hitro ga odstrani. Kaj je zdaj prav? Smo malo zmedeni, preveč informacije. Veš kaj, jaz naredim takole, no. Jaz imam, zdaj bom tako povedala, vedno se je treba pregledati, tudi če nosiš jantarjevo ogrlico, če se pošpricaš, kljub vsemu, preglej. Ker isti dan
Ko se ti, ko ti daš novo jantarjevo v grlico gor, pa greš v gost, lahko še vedno dobiš klopa. Ker jantarjeva v grlica jantarno kislino izloči malo kasneje. To pomeni dan, dva, tri traja v kožo. V kožo. In da je potem tudi dovolj visoka vsebnost te kisline v koži. Ne glede na to, treba se je pogledati, če je klop prisesan, jaz bom povedala mojo formulo, jaz uporabljam način naoljenja. Namažem ga z živico. Smolo sibirske cedre, ker vem, da živica je sama po sebi, ima antimikrobno delovanje, to pomeni tudi protivnetno, protivirusno in tako dalje. Klopu to masno okolje ne ustreza, popusti in po 5 minutah ga odstranam. Zavrtim in odstranam. Enostavno z roko. Potem pa mesto ugriza namažem z mumijo. Zakaj mumija? Mumija, dokazano je, da mumija pokriva najširši spekter vseh patogenih napadalcev. To pomeni virusi, bakterije, mikroorganizmi takšni in drugačni, ima protivnetno delovanje, deluje proti, tudi proti tistim mikrobom, ki so odporni na penicilin. In dejansko jaz sem se naučila pri teh ljudstvih v Sibiriji, da je mumija nepogrešljivo sredstvo, ki sodi ne le v vsako domačo lekarno, ampak tudi v vsak žep, ko greš v naravo. Te kaj pič, ugrizne, od klopa dalje, ali se poškoduješ, urežeš, imaš rano, imaš pri roki mumijo, si namažeš, prvo kot prvo, se ne pride do vnetja, ne pride do okužb, vključno do okužbe zaradi ugriza klopa. In je tudi tako, včasih nimamo pri roki mumije. Jaz svetujem, da če klopa odstranimo v naravi, že ga vidimo in se nam prisesa že, ne vem, pri nabiranju gozdnih sadežev v gob ali kako na sprehodu, ga odstranimo, natrgamo kakšen list, dva trpotca, ga žvečimo, da dobimo eno tako kugelco, da trpotec spusti sok in močno podrgnemo mesto ugriza. Tudi v tem primeru se izognemo okužbi. Enako velja tudi za ugrize insektov, ki so mnogokrat tudi okuženi, zelo nevarni, pa seveda so to področja, ki so še vedno zelo nepoznana, ampak pri vsakem ugrizu insektov, klopov velja pozornost, pazljivost in potrebno je enostavno posešti po tistih stvareh, ki onemogočajo, da bi prišlo do okužbe. Če pa pride do okužbe, kaj pa takrat lahko naredimo? Če pa pride do okužbe, seveda obvezna zdravniška pomoč, ampak kot podpora imunskemu sistemu, ki lahko pravzaprav večino naredi sam, priporočam pa imunostimulatorje in adaptogene. Zdaj, znano je, da od imunostimulatorjev, ki izjemno hitro delujejo pri okužbah, pridejo poštev tudi zdravilne gobe. To pomeni čaga, rejši, tudi agarikus. Agarikus je sicer goba, bela macesnova goba, ki raste tudi pri nas, ki sodi vsako domačo lekarno, pri zastrupitvah, ne le z hrano, na ta način, ampak tudi pri zunanjih zastrupitvah, ki so posledica ugrizov, insektov in tako dalje. Agarikus nekateri uporabljajo tudi zato, da enostavno prašek potresajo po mestu ugriza. Znano je, da so recimo v drugi svetovni vojni rane, ki bi se sicer zagotovo zagnojile, vnele in bi bili problemi, razkužili tako in preprečili okužbe, da so zmleto belo macesnovo gobo potresali po rani in ni bilo nobenih težav. Tako da agarikus je ena izmed zdravilnih gob, ki predvsem v času
ko obstaja nevarnost ugrizov klopov, sodi poleg mumije in živice v vsako domačo lekarno. Agariku se jemlje pač po kapsulah, dvakrat na dan po eno kapsulo, v primeru ugriza klopa ali pa insekta, se pa kapsula enostavno odpre in se tisto granulo namesti najbolje z obližom na mesto ugriza. Ko človek oboli zaradi ugriza klopa, je seveda zelo pomembno, da se imunski sistem okrepi, da se uživajo ne le hrana, ampak tudi prehranska dopolnila, ki stimulirajo imunski sistem, da lahko opravi tisto vlogo, ki je pravzaprav njegova primarna vloga. To pomeni, prepozna škodljive patogene organizme, jih uniči ali odstrani. Torej, za domačo lekarno so zdaj rekle, eterično olje so imeli najprej iglico, torej natančneje sibirske cedre. Tako je. Potem imava mumijo, živico. In agarikus v primeru zastrupitve. To so torej glavne stvari, ki jih v domači lekarni potrebujemo, ko se soočamo z... ko nočemo iti klopo v bližini oziroma potem opravljamo tudi kurativno skupaj z tradicionalno medicino, če pride do okužbe. Tako je, ampak seveda najboljše je, da sploh izničimo možnost, da bi klop šel na tebe in poglej, najbolj enostavno je, ali se pošpricaš in še jantarjevo ali zapestnico, moški raje nosijo zapestnice, ali ogrlico daš in pravzaprav imaš problem rešen. Kaj sva ravno pri tele verišci, prej si rekla, da v bistvu to potem spušča v kožo. V kolikem času, recimo, če veš, da greš, eno soboto v gost, kdaj je fajn, da jo nosiš, če recimo ne moraš jih vsak dan nositi? Koliko prej, da v bistvu dosežeš neko efektivno dozo, recimo, zaščite? Poglej, tista količina jantarne kisline, ki je pomembna, se sprošča prve tri dni. Potem pa to ne zgine, če daš ti to jantarjevo ogrlico. Seveda malo se zmanjša raven, ampak kljub vsemu jo imaš. Tako da praktično je potem, ko si ti že svojo ogrlico aktivirala, to pomeni, ko se je že sprostila jantarjeva kislina, je recimo pomembno, da tisti dan, ko imaš namen iti v naravo, zjutraj daš v grlico gor. So pa, veš, nekateri ljudje imajo neprestano gor, tudi to ni nič narobe. Lahko se kopaš z njo, lahko... Aha, nad se ne izniči efekta pod brokljem. Ne. No, super. Ja, tako, drage gledalke in vsi gledalci, ne pozabite seveda vse naše oddaje, ki ste jih morda spregledali, si lahko vedno gledate na naši spletni strani in pa tudi na YouTube kanalu. Tako da to moramo povedati zato, da nam rekli, oj, jaz pa tiste oddaje nisem gledal. Ne, zdaj tukaj imamo vse oddaje, tako da ne skrbite. Če pa imate še kakšno vprašanje, pa danes z Marijo Ano nismo odgovorili, oziroma jaz nisem vprašala, tako da je v bistvu moja krivda, nič za to, info@klepetobkavi.si s pripisom za Marijo Ano in seveda, boš odgovorila, boš, ne? Seveda bom. Seveda boš. Nač ne ignoriraš, a ne? Ne. Še tako neumna vprašanja imajo. Veš kaj, včasih je edino malo kasneje, kadar sem v Sibiriji, tam povezave pač ne delujejo in tako da vnaprej se upravičujem, obvestim pa tudi Klepet ob kavi, da takrat sem na letaju in da bojo odgovori malo kasneje. Super, hvala lepa za obisk.